Roman Leljak, najprej iskrena čestitka ob zmagi v drugem krogu za župana občine Radenci. V istem hipu, kot so bili znani rezultati, se v slovenskih medijih na vas cu plas nekakih obtožb na račun vaše preteklosti, ko naj bi bili kazensko preganjeni in tako dalje. Hvala lepa najprej za čestitke. Ja, se strinjam. Preteklost je tisto, ki seveda vedno prihaja za mano. Na koncu koncu tudi sam se ukvarjam s preteklostjo in vem, kako je to. No, moram povedati, da te zadeve iz 93 in 95, ki so pač prinesli epilog, ki ga pač pozna vsa Slovenija in ni nič kaj, da bi nikoli bilo ni zamolčano, ker so o tem poročali vse skupaj. Seveda je pa se te čas daje vtis, kot da sem jaz stalno v nekih sodnih postopkih. Jaz sem imel samo ta dva in ničesar več, jaz nimam 10 let niti enega sodnega postopka oziroma bilo kakšne sodne preiskave. Seveda je veliko teh civilne, veliko nekaj teh civilnih tožb zasebnikov, kot sta Zemljarič pa Gorenc, ki je direktno vezano na moje delo raziskovalca, ampak kot veste, v zadnjih 5 let so se tudi te tožbe končale meni v prid. Tako da tu ne vidim nekega velikega problema, o tem sem javno spregovoril, o tem imam jasno mnenje, iz tega sem se veliko naučil in mislim, da mi bo to ne bo prav nobeno vreme za zaponovanje. Pred nekaj urami ste se vrnili iz Avstralije, iz Sidneja, na meji so vas ustavili mejni organi Avstralije na osnovi prav teh novinarskih zapisov iz Slovenije, kjer konec koncev celo aludira na to, da vas čaka zapor. Ja, novinari v Sloveniji zelo lahko in ostavno zapišajo besede, ko stvari poročajo, ali bo Roman Leljak ponovno šel za 3 leta v zapor ali pa kaj podobnega. Čeprav po vsebini samega članka tega ni. In takšna dva članka tega izdela in pa zapisa iz Planeta TV je nekdo, ki me ima zelo rad poslal na mejno policijo v Avstralijo. Tam so me zaustavili in me pač rekli, da v svoji vlogi za vizo nisem navedel, da imam dva sodna postopka. Pokazali so mi ta dva dokumenta kot dokaz. Jaz sem pač rekel, da so to samo dva dokumenta, dva novinarska članka, ki ne temeljita na resnici in da to ni res. Če bi takrat imel s sabo potrdilo, da zopr mene ne teče noben kazenski postopek, bi mi odprla vrata in bi danes bil na projekciji mojega filma, ki se v Avstraliji nadaljuje tudi brez mene. Mimo grede preko so spustili Igora Vukiča, ki hkrati z mano predstavlja svojo knjigo, tako da sam dogodek na meji nima nobene veze z tem, da Avstralija ne bi dovolila projekcijo mojega filma in da sem bil za to zadržan, ko so pisali vsi ti mediji in ki to včeraj in danes poročajo. Ne, ni res. Prišlo je samo zaradi tega, ker je nekdo pač želel, da se zgodi to, kar se je zgodilo. Malo sem se vozil letalom tja in nazaj, tu sem, bom priživel tudi to. Resnica o Jasenovcu, vaš dokumentarni film je zbudila precej, kako bi rekel, revolta zlasti med ekstremnimi srbskimi mediji in tudi to naj bi bil kao razlog za to, da vas niso spustili v Avstralijo. Pa pogledajte, Igor Vukič je svojo knjigo šel skozi, zapravo Avstralici tega in tudi niso pripovedali. Malo prej sem se živo javil v Avstralijo v dvorano, tako da daleč od tega, da je to res. Moj film Mit o Jasenovcu še v Sloveniji nihče ni niti pogledal. Ne ve niti nobeno vsebino. Gre za to, da jaz v filmu ne govorim o tem, da ustaštvo na Hrvaškem v Jasenovcu ni naredilo zločine. Gre se samo za to, da te številke od 1 100 000, 700 000, 800 000, 80 000, 50 000, na koncu koncu z nekimi dokumenti jasno dokažemo, kaj se je v resnici dogajalo. Mi smo leta 90 spremenili državo, dobili smo več politični sistem, dobili smo neko navidezno demokracijo, poskušamo v tej demokraciji živeti, ampak 27 let se trudimo, da pa zgodovino totalitarnega režima ne smemo dotakniti. Mi, če želimo imeti resnično državo, moramo narediti revizijo zgodovine,
ker zgodovina v totalitarnem komunističnem sistemu je bila takšna, da je bila pisana samo v njihovim prid. In kdorkoli danes govori, da revizionizem v zgodovini ni potreben, je tisti, ki zagovarja vse te komunistične ideale, ki so jih v zgodovino zapisali in bi jih želeli še dan danes imeti. Vsega, kar smo se dotaknili, kar smo naredili, se je danes pokazalo, da se je vsaj približno drugače zgodilo v zgodovini. Isti napad sem doživel leta 90 z odkritjem Hude jame. No, po 27 letih so celo predsednik države bil na pogrebu teh žrtev in se je pokazalo, kaj se je v resnici takrat zgodilo. Tudi glede Jasenovca, se pravi, tam to je bil zločinsko taborišče, v kateri so se zgodila veliko tragedij, likvidacij, tudi v tistem vojnem času nepotrebni. In zato je odgovorna NDH kot država. Seveda pa ne v tej obliku, v tej številki, kot se pa je ta komunizem to predstavljal. In Jasenovec izkorišča kot breme enega naroda proti drugim. Se pravi, Srbija izkorišča Jasenovec zato, da upravičuje svojo vlogo v druge svetovne vojno, Hrvati pa naj bi bili krivci za vse. Isto je glede otrok iz Kozare, v kateri se zgovarja. No, v dokumenti sem tudi predstavil, da naprimer največja slika otrok, ki bi naj bili umrjeni v Jasenovcu, so slikani v Kraljevu, v otroškem domu 42. leta v Srbiji, ne pa v Jasenovcu. Te slike celo naši zgodovinari uporabljajo kot slike, ki so nastale v Jasenovcu. To so podatki, ki samo govorijo o filmu, samo istočnica, da bo potrebno o Jasenovcu spregovoriti in o njemu ponovno zapisati pravo resnico. Ne moremo temeljiti svoje življenje na neki lažni zgodovini. Zato se gre ničesa drugega. Filma o Jasenovcu, kot pravi, nihče v Sloveniji ni videl, tudi ne v Srbiji. Že samo to, da si nekde upa dotaknati Jasenovac, je ta problem, v katerem govorimo. Sicer je pa moje osnovno načelo, ki sem ga se držal do dan danes. Vsakdo, ki je storil zločin, je zločinec. Če je to partizan, domobran, ustaš, četnik, ali kdorkoli iz naše vojne za Slovenijo oziroma vojne za Hrvaško 90-95 let. Zločin je zločin in odnos do teh ljudi, ki so počeli zločin, imam enak, pa če so to ustaši oziroma ali so to partizani. Nažalost pa večina ljudi v Sloveniji, v zgodovini tega ne razume tako, da tisto, kar so storili partizani, ko zločin ni zločin, ampak neko potrebno takratno dajanje. Ta druga stvar je pa itak, ne rabimo se nekaj pogovarjati, ker ona je pa itak zapisana tako kot je. Na koncu, Roman Leljak, tisti, ki je dobronamerno narekovajo seveda poslal po mailu faksimile teh člankov iz slovenskih medijev, ga boste poiskali? Ja, meni je bilo podučen, sem v strani avstralske mejnih organov, da bojo na zahtevo odvetnika, ki bi najboljši bil, če bi bil avstralski državljan, na njegovo zahtevo bojo izročili vse podatke vezano na sam postopek v zvezi z mano, od izdaje vizuma do začasnega odzema vizuma, ker mi niso ga odzeli, ampak začasno odzeli, dokler ne uredim to v avstralski ambasadi. Da bojo podatke dali, tudi IP naslov, iz katerega je to bilo poslano. V tistem trenutku, ko to dobim, bom seveda osebo, če bo seveda po IP naslovu vidna, predstavil slovenski javnosti. Hvala lepa za pogovor. Hvala.